pa drug del loha, tale bel cestna športna različica Fordovega modela in to za mano ta oranžna zverina, to je novi Focus ST. Ok, zdaj pa čist na hitro čez ta avto, se pravi športni agresivni odbijači. Tu tukaj je tista luknjica, tam tu je ta prav zračnik, ste značka, tu je tak more biti. Pol pa zanimivost, ima 2,3 litrski EcoBoost motor od Focus RS, se pravi je praktično skoraj isti. Ima sem spreden pohon, 280 konjev pri bencinarju, lahko pa dobite tudi dizla. Tudi karavanje, ta Focus ni dosti drugačen od ostalih. Lih tak imaš lahko polne led žaromete, en kup drugih pomagal, asistenc, tak da to je praktično isto. Ful pa mu pa še tudi tale zadnji del, se pravi strešni spoiler, šarki antena, to je fajn, da nimajo več unih štelov gor v zrak. Pol dvojni zaključek izpušne cevi oziroma na vsaki stran po ena cev. Tukaj bi bilo fajn, če bi bila mogoče še tale kromirana obroba, da bi lih ma bolj podaril tale športni zgled. Športni spodni difuzor in tu je ST, tu je bistvo uživanja v športnosti, a ja, pa dober zvok ima. Ok, tale Focus ST, tale je bolj podoben Focus v RS, kot pa prejšnjemu Focus v ST. Konjev, 2,3 literski, kot sem že prej povedal, tale ima še rev matching, tak da jaz ne vem, kaj sploh še rabiš pri tem avtu. Huda barva, ima vse tehnološke napredne sisteme, kot jih človek rab in wow, Ford je spet naredil eno hudo zadevo. Ja, to bi tudi rad temu, Raptor je pa teha, to je kar ta prav paket. Poka, kak ta Focus ST poka. Ok, zdaj pa spet malo resnosti. Ja, tudi tale Focus ima in kup voznih profilov, športnega pa race, tako Focus RS, tako da res so ga naredili za malo hujše podvige, tudi za dirkališča. Je kar težko zbrati neke zamisli oziroma občutke v tokratmu cajtu, ampak pri takmu avtu skoraj ni težko, ka ti hitro prase k srcu. Zvok, zmogljivost, dizajn, ne rabijo več veliko, res ne. Pa tako, kot sem že rekel, lahko dobite bencinarja ali pa dizla. Bencinar je na voljo tudi z avtomatskim menjalnikom, dizel ne. Pa dobra stvar Focus ST, sploh zdaj, je to, da ni več toliko nedosehljiv, kot je bil prej Focus RS. Cena mislim, da se začne tam od 33 tisoč evrov naprej, kar pa je že zelo dobra popotnica za vse to, kar dobite. Po tem razredu, ja. Je Focus tehnološko, mislim, da najbolj napredno. Ok, to je to od tega presnetu kratka, zame zabavnega vloga. Spoznal sem še eno res zanimivo stvar, kaj je naredil Ford Performance oddelek. Danes dva avta, Raptor pa Focus ST, novi Focus ST. Izkazal se je, da bo to leto pa naslednje leto še precej zabavno. Pa če bi radi čim prej videli daljši Mabel, podroben test tega avta, dejte subscribe, dejte podpreti naju, pa se vidimo na naslednjem vlogu.